letih in desetletjih življenja se nabere veliko spominov, vse se pa nekje začne. Torej smo blizu mojega rojstnega kraja, eno tako zgodnje dolenjsko območje, kjer je bila zemlja relativno skopa in tisti, ki so se ali pa ki smo se pretežno preživljali od kmetijstva, plus še kakšni skromni zaslužki, smo imeli precej trdo življenje. Zdaj, moje zgodnje otroštvo je bilo relativno brezskrbno, to, da praktično živimo v kar tako revščini, tega se nismo niti zavedali, ker nismo vedeli, kako je drugod. Pa tudi okrog nas je bila situacija podobna. Pač to je bilo vaško okolje, imeli smo družbo, igre, podružnična šola je bila relativno blizu, kar je bilo po svoje dobro, po svoje pa slabo, ker so mama je čez kuhinjsko okno gledala, a smo prišli pravočasno iz šole ali ne. In pač eno tako povprečno otroštvo tistega časa. Seveda otroci smo si želeli početi vse kaj drugega, kot pa delati na polju. In namesto tega bi se rajši igrali kavboje in indijance in pravzaprav bil največji praznik takrat, kadar je v vas prišla kakšna nogometna žoga, pa čeprav iztrošena, ker to je bila precej redka dobrina takrat. Zdaj težko je iz otroštva na vasi potegniti nek spomin ali pa nek povzetek spominov, ampak recimo vsako poletje, ko se približuje kres, zdaj je to povezano tudi z dnevom državnosti in tudi ko gorijo kresovi, se spomnim, kako smo pripravljali kres in kako je takrat bil tudi eno od teh redkih dni, ko je delo na polju, ko je mama dovolila, smo prej končali delo na polju in smo šli pripravljati kres in tam se je pol zbrala druščina, pripovedovala šale, bilo je konec šole. To je en tak brezskrben čas, ki mogoče še najbolj simbolizira otroštvo. Zdaj, moji prvi dnevi v osnovni šoli so bili velik šok, priti iz nekega okolja, kjer pač zjutraj vstaneš in si že v naravi, ker moraš sicer delati, ampak ni šolskega zvonca in nekega takšnega reda. Ampak čez nekaj mesecev sem se pač prilagodil in sem bil večino osnovne šole, pač odličnjak. Šolska snov mi ni delala težav, čeprav sem bistveno rajši bral knjige, ki niso bile povezane z šolsko snovjo. Zdaj, moje predstave o tem, kaj bi si želel postati v življenju, so bile večinoma vezane na knjige, ki sem jih v tistem času bral. Zdaj, ko sem bral recimo Karla Maja, bi bil pustolovec, ko sem bral razne detektivke, bi bil pač detektiv. Ko sem bral kasneje znanstveno fantastiko v srednji šoli, bil seveda astronaut. Skratka, nisem imel neke zelo resne predstave, kaj bi rad bil. Od samega začetka se je to precej spreminjalo v zvezi s tem, kako so se širila moje obzorje. Tako da sem bil bolj na nekem čolnu, ki ga je pač nosilo po morju, tja, kamor je pač pihal veter. Torej sem imel po svoje srečo, da sem se rodil v družini kot srednji otrok. Imel sem nekaj let starejšo sestro, ki je bila naša varuška, kasneje je skrbela za nas in to dela pravzaprav še vedno. Mlajšega brata, ki bi ga moral jaz bolj paziti, pa je to več ali manj počela sestra. Skratka, so bili neka popolna družina v tem smislu, mešana z različnimi interesi, ki
ker je bilo vedno živahno in kjer smo se tudi dopolnjevali. Očeta veliko ni bilo doma, ker je deloma delal v Nemčiji, pa tudi drugače je pač iskal dodatne zaslužke, tako da je bilo veliko dela, oziroma 3 vogali in pol so bili na mami. Bila je tudi zelo redoljubna, tako da lahko rečem, da me je mama naučila reda. Zdaj, oče me je pa naučil trdega dela. Recimo, ko smo šla zidati ali pa pač popravljati kako hišo, to pomeni, da so ostala ob 4:30 zjutraj in so prišla domov ob 9. Vmes pa je bilo delo neke malice, pa tudi veliko učenja. Zdaj si danes ne predstavljam, recimo, da bi tam otroci pri 12 letih, 10-12 letih postavljali zidove, betonirali plošče na hišah, pokrivali strehe. Mi smo to takrat vse počeli in pač to ti ostane v življenju, tudi ko gre za kakšne bolj zahtevnejše projekte. Veš, da zmoreš več, kot pa to okolica pričakuje. Smo tukaj na strašnem kraju. Vendar, če se moj oče takrat ne bi rešil iz te jame, mene danes tukaj ne bi bilo. Zdaj, moj oče je 13. maja leta 1945 dopolnil 18 let. Zadnja leta pred to polnoletnostjo je doživel toliko stvari, da bi jih zelo težko popisali v dolgem filmu ali pa v številnih nadaljevankah. Ob italijanski raciji sta si skupaj z očetom kopala grob, pa jih je pol rešil domači župnik. Kasneje je bil mobiliziran k domobrancem, šel domov pomagati. Rekli so, da je dezertiral, bil zaprt v zaporu na Ljubljanskem gradu, pobegnil iz stolpa po strelovodu, je bil ponovno aretiran, poslan v delovno taborišče Dachau. Tudi od tam ga je nekaj mesecev pred koncem vojne rešil domači župnik. Odšel je nazaj v domobransko postojanko, odšel z njimi na Koroško, bil vrnjen v Šentvidu, odbran za morišče v Kočevskem Rogu, streljan tukaj na robu te jame, po nekaj dneh prišel živ ven. Skratka, moj oče je bil trdoživ kmečki fant, ki je prestal več, kot si lahko kdorkoli misli. Zdaj, oče je to svojo zgodbo zaupal svoji mami, svojemu očetu in potem, ko se je poročil z mojo mamo, tudi njej. Nihče drug niti v njegovi družini za to ni vedel. Vsaj ne tam do sredine 80. let. Meni je za njegovo zgodbo, oziroma za njegovo usodo prvič povedala moja mama potem, ko sem prišel iz zapora na Roški. To je bil čas, ko sem imel tudi jaz za sabo precej trpko izkušnjo. In ampak kljub temu je pač to težko padlo. In to je tudi čas, ko je bil oče že bolan.
in ko se je zelo nerad pogovarjal, ne, o teh stvareh. Mama mi je kasneje rekla, da sta se o tem veliko pogovarjala še prej in da sta vedno prišla do zaključka, bo kvari, da otroci to zvejo, ker bo to grozilo celotno družino. Zdaj, ko sem pisal Okope, v knjigo, v kateri je tudi očetova zgodba, me je zanimalo tudi, kako tisti, ki so bili na drugi strani, ki so pravzaprav pobijali lastne brate, danes gledajo na to, pač je komu žal ali ne. In sem potem obiskal nekoga, ki je bil precej visoko v takratni garnituri, ki je tudi sam povedal, da je bil likvidator. In v bistvu sem govoril z živim mrličem, z nekom, ki se ni upal niti umreti. Je pa rekel nekaj, kar sem jaz takrat pozabil, se pa danes na te stavke velikokrat spomnim. Rekel je, mi vemo, kaj smo storili in kakšne so posledice, ampak že moji otroci se tega ne zavedajo. In generacija naših potomcev, ki smo jih vzgojili v laži, bo velik problem za Slovenijo. Skratka, to mi ni rekel nekdo, ki je bil žrtev, ampak nekdo, ki je žrtve povzročil, in se bojim, da danes ta čas živimo. Zdaj, na osebni ravni seveda niti ni znosnega življenja, niti ni neke bodočnosti brez priznavanja resnice in odpuščanja in sprave. Zdaj, na družbeni ravni je pa zgodovina naučila človeštvo, da se nekaznovano zlo vedno vrne. In če neko zlo ni obsojeno in prepoznano kot zlo, potem se bo vedno vračalo. V tej stavbi za mano, stavbi vaškega sodišča, nam je hotela takratna partijska oblast napisati obsodilno sodbo, sodbo tudi ljudstvu, v imenu katerega so sodili. A se je, hvala Bogu, izkazalo, da so pravo sodbo napisali pogumni Slovenke in Slovenci, ki so se zbrali na drugi strani, na Roški, in vzeli posodo v svoje roke ter v Slovenijo pripeljali slovensko pomlad. Zdaj, v tistih časih je pravzaprav ob vsaki kavi, tam na Čopovi, tekla beseda o tem, kdaj bodo prišli in nas aretirali. Veliko vice je bilo tudi povedanih na ta račun. V resnici pa ni nihče verjel, da se to lahko konec 80-ih let še zgodi, saj pač je kazalo, da se stvari odpirajo. Zato je bil ta šok o aretacijah še večji in ta šok je pravzaprav stresel Slovenijo in jo prebudil. Ja, to je bilo tako traumatično jutro. Z Igorjem Omerzo sva ravno prišla z službene poti iz Nemčije pozno po noči. In potem enkrat 5 predirljiv zvok zvonca, otroški jok. Hčerka takrat ni imela niti enega leta. In zunaj se je pojavila udba z veliko začetnico. Naredili so hišno preiskavo doma, mene so odvedli v službene prostore Mikroade in v bistvu tam se je potem začel proces JBTZ. To je bil vojaški pripor, kjer pravzaprav nisem imel nobenih pravic. Dali so te v celico na podstrešju,
Zdaj, kasneje so me vsi spraševali, če me je zeblo, ne, v kleti. Nismo bili v kleti, bili smo sredi poletja na podstrešju, ker je bila strašna vročina čez dan. To je bila celica 2x3 metre, brez sanitarij, moral si milo prositi, da ste spustili potem na te skupne sanitarije. Tam je bil en stol in postelja, ki se čez dan nisi smel dotakniti. Se pravi, o 5 zjutraj so te zbudili in potem si moral sedeti na tistem stolu ali pa stati. Če si se dotaknil posle, je že pač paznik na vratih razbijal in se drl. Zapornika zraven mene, Albancev, so tudi grobo pretepali, so slišali kriki. Zdaj, tiste prve tedne pravzaprav niti nismo dobro vedeli, kje smo. Zdaj, na istem nadstropju nekaj celic stran je bil zaprt Ivan Bošner, ki ga praktično nisem nikoli videl do sojenja, ne, ker je bila izolacija totalna. Zdaj, prvi obisk takratne partnerke je bil po enem tednu v nekem prostoru, kjer so bili pazniki, mislim, da so bili 5 ali 6 metrov narazen. Bilo bolj travmatično kot kakšna tolažba. Skratka, ta vojaški pripor je bil leta 1988 verjetno nekaj takega kot 40 let prej. Zdaj, ko te izolirajo, vtaknejo v neko celico, ne veš, kaj se dogaja zunaj, nimaš nobenih pravic, te praktično razčlovečijo in si res sam s sabo takrat začneš razmišljati o svojem življenju, o tem, kaj se ti je že zgodilo, ker ne veš, ali se ti bo še kaj dogajalo, ne? Ker meni so takrat rekli, nikoli več ne boš prišel z tega zapora, ampak takrat se ti stvari razjasnijo, ne? In dejansko se spremeniš, ne veš, kaj je pomembno v življenju in kaj ni pomembno v življenju. Zdaj, sodilo se je pred vojaškim sodiščem in verjeli so, da bo to pač potekalo nekje daleč od oči javnosti, tako kot se je to dogajalo na prejšnjih procesih. V skladu s tem so tudi tekli vsi postopki, ne, niso se ozirali na procesna pravila, ni bilo civilnega zagovornika, javnost je bila izključena, ampak javnost se je pač zbrala na Roški. Zvok se je slišal v sodno dvorano, kljub temu, da so bila vsa okna zaprta in zatemnjena. Pravzaprav so razmišljali, kaj se jim dogaja, ne? Ker tega še nikoli ni bilo v komunistični Jugoslaviji in niso ravno dojeli, no, da je to zadnji tak proces na ozemlju Slovenije in da se bo Slovenija uprla. Ko so nas prvič pripeljali tukaj na zaslišanje, tik pred samim sojenjem, sem z tiste vojaške marice, iz tistega kombija pač videl na nekem križišču, čeprav so bila okna dosti zatemnjena, pa bila neka reža. Plakat, kjer je bila moja slika. Jaz sem si predstavljal, da, ne vem, je to kakšna tiralica, ne. Kasneje sem ugotovil, da je bil to v bistvu plakat, s katerim se je Odbor za varstvo človekovih pravic vabil na to veliko zborovanje na Kongresnem trgu. Da se nekaj dogaja, je meni bilo prvič tako približno jasno. Po tistem zborovanju na Kongresnem trgu, ko je ta glavni zasliševalec bil zelo nervozen, in je izrekel tisti stavek, ne, ki sem si ga zavedno zapomnil. Ne misli si, da ti bo ta hrup, ki ga nekateri zganijo zunaj, kaj pomagal.
Slovencev vas je v Jugoslaviji 8%. Tudi če se vsi uprete, pa če vas se pobijemo, Jugoslavija zato ne bo bistveno manjša, bo pa bistveno boljša in močnejša. Takrat se mi je zdelo, da če je nekdo, ki je prej bil zelo aroganten, poln samega sebe, izrekel takšne stavke, si mora zunaj dogajati nekaj veliko. Pač tisti, ki smo bili v tem zaporu oziroma priporu na Metelkovi, nismo vedeli, nismo mogli dojeti, da se je v tistih 2 mesecih Slovenija spremenila. Da ni bilo več strahu, ampak da je bil pogum in da je slovenska pomlad v bistvu zavela preko dežele. Zdaj, eden od sadov slovenske pomladi, ki je v bistvu zacvetela tukaj na Roški, je tudi vrnitev dr. Jožeta Pučnika iz tujine. On je skusil še mnogo večje bridkosti, samice, že desetletja nazaj. Bil je praktično izgnan iz domovine, pa se je takrat, ko je ta ponovno klicala, pogumne ljudi skupaj, vrnil iz udobne tujine nazaj in se postavil na čelo tega vrenja, ki se je začelo na Roški. Pravi naziv za dr. Pučnika je oče slovenske države. On je bil tisti, ki si je upal voditi Demos takrat, ko si mnogi drugi tega niso upali, čeprav so pač neke želje imeli, ne pa toliko poguma. On je bil tisti, ki je takrat, ko je pač kolesje osamosvojitve prišlo pred kakšne ovire, to potisnil naprej. In on je bil tisti, ki je tudi meni zelo veliko pomagal v teh težkih časih, ko sem prevzel obrambni resor praktično brez vsega. Z tem, da je tistim, ki so mislili, da bo osamosvojitev padla z neba, govoril, zdaj je obramba prioriteta. Če tega, kar smo izglasovali na plebiscitu, ne bomo sposobni ubraniti, ko nas bodo napadli, potem je vse zaman. Pred aretacijami sem jaz namreč napisal program za novo mladinsko organizacijo, ki naj bi postala stranka. Kandidiral sem za njenega predsednika, čeprav formalno niti nisem bil član. In v tem programu so 3 točke, ki so takratno partijsko politiko pretresle do temeljev in povzročile potem represijo. To pa so svoboda posameznika, ki je omejena samo z enakovredno svobodo drugih, svoboda političnega organiziranja in priznavanja politične konkurence, kar omogoča svobodo izražanja, predvsem govora in tiska kot prva točka, potem druga tržno gospodarstvo z različnimi vrstami lastnine in z legitimiteto vseh posledic, ki iz tega izhajajo, in svoboda vsakega naroda do samoodločbe, vključno s pravico do odcepitve. Zdaj, to je bil moj program, oblast takrat pa je to razumela kot kontrrevolucijo in so potem prišle vse posledice. Tveganje je bilo takrat totalno, zatem se je pa čutilo, da so ljudje za to in da mora to nekdo artikulirati, in smo to naredili. Spomnim se stavka pokojnega Rudija Šelige, ko je dejal: zrak je danes tako gost, da bi ga lahko rezali. Ko si šel po Čopovi ali pa po Nazarjevi v Ljubljani, so te srečevali ljudje in so spraševali, kdaj bo, kdaj bomo to naredili. Zdaj, plebiscit je bil tisti trenutek v slovenski zgodovini edinstven, ko si je slovenski narod pisal sodbo sam. In ta je bila veličastna in kot narod, bi lahko rekli, smo bili skoraj 100% enotni. Politika je bila pa razdeljena in zaradi tega je šlo za las. Ko so bili rezultati plebiscita razglašeni, je zavladala evforija. Ne pri vseh, ampak tisti posnetki iz Cankarjevega doma, kjer smo čakali rezultate, povedo zelo natančno, kdo je bil tega vesel in kdo je bil bolj mrk in žalosten.
Je pa potem, ko je bilo treba to odločitev ljudstva, izraženo na plebiscitu, udejanjiti v zakonodajo, v prakso, prišlo do velikih težav, ker za mnoge odločitve je bila potrebna absolutna večina, tudi ustavna večina. In nekatere ključne zakone, predvsem tiste, ki so zadevali obrambo, zakon o obrambi, vojaški dolžnosti, zadeve v zvezi z mejami, državljanstvom in tako naprej, vse tisto, kar je ključno za postavljanje državnosti, je bilo v tej stavbi v takratni skupščini sprejeto z nekaj glasovi Demosove večine. Kajti, ni tako, kot se danes gleda. Takrat so mnogi izrecno in dejansko aktivno nasprotovali tem prizadevanjem Demosa za samostojno Slovenijo. Tega ne marajo danes več omenjati, radi bi pozabili, samo tega se pozabiti ne da. Ne omenim samo dogodke, to bi rekel, dopuščanje razorožitve Slovenske vojske prav v dneh, ko je slovenska vlada prisegala v parlamentu, mi govorim o Demosovi vladi, in pa seveda pol drugo leto spomladi, ko so se pripravljali zakoni, ki naj bi sicer z večino Demosa, ki naj bi omogočili vsaj neke skromne osnove za oborožitev Slovenske vojske. Takrat se je pojavila deklaracija za mir in moram povedati, in to je sramota, ker je sramota, jo bom tudi ob tem slovesnem dnevu omenil, ker mi tega ne smemo pozabiti. Od 5 članov državnega predsedstva, ki je bil takrat vrhovni poveljnik slovenskih sil, so 4, to se pravi vsi razen Ivana Omana, podpisali pravzaprav neke vrste željo, da se Slovenija ne oborožuje. V mojih očeh, ker je to podpisal tudi predsednik predsedstva, pomeni to v mojih očeh veleizdajo. Eden od Demosovih poslancev bi manjkal, bil bolan, pa recimo zakon o obrambi ne bi sprejel ali pa obrambnega proračuna in Slovenija se ne bi mogla braniti takrat, ko je bila napadena. In ko je bilo jasno, da bo Slovenija postala samostojna, da to ne bo samo neka operetna stvar, so seveda si začeli govoriti, kako smo bili vsi za, kako se nihče ne sme prilaščati zaslug. In recimo zaradi tega nacionalna televizija nikoli več ni predvajala ključno zasedanje slovenskega parlamenta oziroma takratne skupščine. To je zasedanje 25. junija 1991, ko smo sprejeli temeljno ustavno listino, ko smo postavili pravne temelje samostojnosti, razglasili samostojno državo. Kjer, če pogledate tisti posnetek, ki se je zdaj našel, vidite, da pač niso bili vsi za, da so nekateri manjkali, nekateri so bojkotirali, so to tudi javno povedali. Ugotavljam, da je temeljna ustavna listina o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije sprejeta s potrebno dvotretjinsko večino glasov. Ključen razlog, da posnetka najpomembnejšega zasedanja slovenskega parlamenta v zgodovini naroda nikoli več niste videli, je nastop Milana Kučana, ki je na tistem zasedanju dejal, da takoj, ko se bomo osamosvojili in ko bomo rekli, da smo samostojni, ponujamo ponovno združitev z jugoslovanskimi narodi in je naštel tam, mislim, da 4 pogoje, pod katerimi smo Slovenci bomo spet začeli delati za neko skupno jugoslovansko državo. Zdaj je nek trenutek, ko so tisti, ki niso v takratni skupščini verjeli v slovensko osamosvojitev, dojeli, da gre za res, in to je bila nočna seja parlamenta med vojno. Med sejo so zelo slišali streli in takrat je predsednik skupščine France Bučar mimo vsega protokola v bistvu dal prvo besedo na seji meni, ker je rekel,
Zdaj je pa od vas, od obrambe, ne, od tistih, ki imajo v rokah orožje, odvisno, ali bomo preživeli, ali bo Slovenija nastala, ali ne. Sem bil praktično popolnoma nepripravljen v situaciji, ko je bilo vse na tehnici, ko takrat kaj veliko še nismo imeli v rokah, ker še nismo zavzeli ključnih skladišč Jugoslovanske armade. In se moral v trenutku odločiti, ali bom dejal, da imamo stvari trdno v rokah, ali bom bolj previden. Že ko so nas ob prisegi nove vlade razorožili, smo vedeli, da bo slej ko prej šlo zares in da se bomo merili tudi preko puškinih cevi. Ko se je to zgodilo, pa je bilo vseeno za mnoge to veliko presenečenje, vendar smo bili pripravljeni. Daleč največji problem je bilo orožje oziroma to, česar nismo imeli. Ko je Demosova vlada prisegla, so začeli pobirati orožje Slovenski teritorialni obrambi. Nekaj tega ukradenega orožja smo nadomestili, nismo bili povsem goli in bosi. Smo pa bili praktično brez težkega orožja po vseh klasičnih vojaških kriterijih. Nekdo, ki se ne bo sposoben upirati niti en dan. Na to je Jugoslovanska armada računala, zato so šli na nas brez zaloge hrane in ostale logistike, ki je pač potrebna za daljše bojevanje. In mi smo to seveda izkoristili kot prednost. Povedal pa bi, da se Slovenija, ne glede na to, kako bo ravnala Hrvaška, čeprav tam pričakujemo pomoč, nikoli ne bo vdala. Ima dovolj obrambnih sil, s tem, da je za nas človeško življenje tudi v tej situaciji še vedno najbolj dragoceno. To se pravi, da se bomo borili tam, kjer bomo v prednosti. Nekatere enote Jugoslovanske armade lahko pridejo na nekatere mejne prehode, lahko pridejo tudi na letališča z močnimi tankovskimi enotami. Toda, ko bodo tam, bodo spoznali, da so na tujem ozemlju, da so na meji tuje države, da so odvisni od naše infrastrukture, da se silo plebiscitarne odločitve ljudstva ne da spremeniti in čas bo pokazal, da jih bo vsako noč manj. Ampak vse dokler nismo osvojili velikih skladišč Jugoslovanske armade oziroma skladišč, ker je bilo tudi orožje Slovenske teritorialne obrambe, je bil to naš daleč največji problem. Imeli smo voljo, pogum, na tisoče prostovoljcev, nismo pa imeli orožja za njih. Smo se večkrat pogovarjali, zdaj, ko bo šlo zares, koliko časa bo to trajalo, kaj bo z nami. In spomnim se Igorja Bavčarja, ki je rekel, to bo trajalo najmanj 4 leta, bomo zmagali, ampak bo trajalo najmanj 4 leta. Jaz sem vedel, da pač mi nimamo kapacitet, kar se tiče orožja in tako za daljši spopad in smo vse načrte pripravljali na to, da bo Slovenija gospodar na svoji zemlji v čim krajšem možnem času. Kljub temu pa nihče ni pričakoval, da bo Slovenija dosegla vojaško zmago in vsaj ravnotežje, kar se tiče razmerja moči na našem ozemlju, praktično v enem tednu. Je nekaj ključnih dogodkov v vojni za Slovenijo, ki so nepozabni. Eden od teh je prodor prve tankovske brigade Jugoslovanske armade, prve oklepne brigade z vojašnice na Vrhniki proti letališču na Brniku, še prej proti Ljubljani. To je bil šok, ker bi morale barikade že na Vrhniki to kolono zaustaviti. In smo robili precej naporov, da smo to obvladali. Potem absolutno je
bil en tak šok, ko je bil sestreljen helikopter nad Ljubljano, ko so mnogi mislili, da so nas raketirali, ne. Je pa dejstvo, da po tej sestrelitvi nad Ljubljano ni bilo nobenega sovražnega helikopterja več, ker so se bali naše moči, če je bila ta šipka, kar se tiče protioklepnega orožja. Še posebej potem, ko je bil sestreljen tudi helikopter nad Igom. In enostavno smo takrat prvič dosegli neko delno ravnotežje v zraku, vsaj nad naseljenimi kraji v Sloveniji, ker je prej Jugoslovanska armada popolnoma obvladovala zračni prostor. Slovenija se praktično ni maščevala nikomur, še posebej ne obveznikom, ne, od katerih so mnogi sedli v tanke in šli nad nas, rekli pa so jim, da gredo braniti Jugoslavijo pred napadom NATO. Vojna za Slovenijo ni klasična vojaška operacija z naše strani, je enostavno projekt, kjer smo Slovenci združili vse sile, ki jih je možno pojmovati pod besedo obramba, v nek enoten sistem in zato uspeli. In tekom projekta Manevrska struktura narodne zaščite smo uspeli povezati obe komponenti, vojaško in policijsko, v enotne obrambne sile, poleg tega pa tukaj civilna obramba. Mi smo pomanjkanje težkega orožja nadomestili z oviranjem, z barikadami, kar je pomenilo, da smo oklepne kolone zaustavili, tudi tako, da so pač na posamičnih prometnicah ljudje sami postavljali tovornjake, delovne stroje, traktorje, zato da bi zaustavili sovražnikove tanke. Večinoma pa je bilo to organizirano preko civilne obrambe in ta enotnost, ki se je na koncu odražala v funkcijah, ki smo se jih imeli razdeljene v tej koordinacijski skupini, je omogočila visoko učinkovitost. Zdaj, v vojni za Slovenijo je bilo, hvala Bogu, malo žrtev na obeh straneh, so pa žrtve bile. Praktično poznam vse, ki so padli na strani teritorialne obrambe po imenih, še vedno se srečujemo z njihovimi svojci. Večinoma je šlo za mlade fante z komaj rojenimi otroki. In Slovenci smo tem ljudem zelo veliko dolžni. Zdaj, to je moja prva knjiga, ki je išla nekaj tednov po sojenju na Roški. Tak zanimiv naslov na svoji strani. Tudi ilustracija je po moje najboljša, kar sem jih dobil od kakšnih ilustratorjev za svoje knjige. Je pa to zbor člankov, ki so bili deloma že prej natisnjeni, pa tudi nekateri, ki nikoli prej niso zagledali luč sveta. To pa je, to so premiki, to pa je knjiga, ki je šla v nakladi v vseh jezikih v 100 000 izvodih in ki, še danes tudi meni, velikokrat služi kot opomnik na dogodke, ki sem jih takrat sproti zapisoval, zdaj z časovno oddaljenostjo so se pa že izgubili, tako da je to knjiga, ki jo tudi jaz še velikokrat vzamem v roke. To, da bolje pišem, kot govorim, sem verjetno začutil prvič v prvem razredu, ko mi je učiteljica naročila obnovo tiste knjige Kdo je sešil Vitko Srajčko. Jaz sem napisal obnovo
ker je bilo vse tisto, kar je v knjigi, pa še nekaj sem dodal, ne. In mi je dala petico za to, kljub temu, da sem na mesto L napisal V. In sem vztrajal na tem, pol, ko sva se pogovarjala, da mora biti V, in se je smejala in je rekla, naj ti bo. Prvič sem doživela, da je nekdo napisal vse tako, kot je bilo v knjigi, pa je še kaj dodal. Prebral sem praktično vse knjige v šolski knjižnici, v osnovni šoli, pa še pol v veliki meri v gimnaziji. Se pravi, vse slovenske klasike, tisto, kar je pač takrat bilo, Jurčiča, Cankarja, Levstika, tako naprej. Vse, kar je bilo takrat prevedeno, rekel, od Karla Maja do Žila Verna, potem Izaka Asimova, ker me je zanimala znanstvena fantastika. Skratka, vse, ne. Ko sem zjutraj prinesel knjige nazaj v knjižnico, je rekla knjižničarka, pa nisi to že oboje prebral čez noč. Sem rekel, ja sem. Je rekla, ti ne verjamem, pridi jutri, da dobiš druge. Tako da v mladih letih sem jaz tak privrženec romantičnega realizma, ne. In ko sem pač razmišljal, tako knjigo napisal, ne, sem se videl pač v teh okvirih. In zdaj, ko je šel moj roman Noriško kraljestvo, so mi nekateri rekli, ti si še vedno tam, a ne. Je pa seveda danes literatura nekaj drugega, bolj modernega, že po naslovnicah knjig se to vidi. Jaz pa sem verjetno ostal nekje vmes. Ko gre za angažirano pisanje, pač jaz napišem in objavim, a ne. Zdaj so taki časi, ko se to da. Zdaj, ko gre za bolj zahtevne tekste, recimo literaturo, ne. Recimo Noriško kraljestvo je lektorirala moja sestra, ne, ki sem mi to pošiljal pač bolj po vinkih iz zapora in je pošiljala nazaj, pa je tudi kaj popravila. Je bila zelo angažirana in je čakala pač na naslednja poglavja. Ko sem začel pisati recimo te bolj resne stvari, smo si predvsem želeli, da bi lahko pisali in objavljali brez tega, da bi moral premisliti vsako besedo, ali pač bo to objavljeno ali ne bo objavljeno, ali boš zato zelo aretiran, kot so nekateri bili. Zdaj, prvi članek, ki sem ga napisal za Tribuno, ni nikoli šel. Spomnim se, da sem hodil po ljubljanskih kioskih, kdo bo imel prej ta izvod. In potem, ko sem to dočakal, sem videl, da mojega članka ni noter, pa mi je urednik rekel, pol bo naslednjič, pa naslednjič ga tudi ni bilo. To so bili precej kompleksni časi, kjer se ni razmišljalo o tem, ali boš pisatelj, ali boš politik, ali karkoli, ampak se je šlo za neke bazične stvari, ki lahko gradijo neko svobodno družbo. Zdaj, ko pišeš angažirane politične tekste, je to seveda del politike, ne. Zdaj, ko pa sem pisal recimo roman v zaporu, pa je to beg od tistega okolja, v katerega te potisne. Spomnim se ene debate v Državnem zboru, ko so enega od ministrov neke leve vlade vprašali, zdaj, kako pa gledate na to, da pač taki, ki kritizirate, to sem jaz, ne, zdaj piše tudi neko knjigo, ali bo to kaj spremenilo vaše poglede. In ta minister je odgovoril, kdo pa danes še bere knjige, ne. Jaz sem se takrat spomnil tistega izreka enega od klasikov, ki je rekel, boj se človeka z eno knjigo, ne. Slovenija doslej dvakrat predsedovala Evropski uniji. Itak je vodenje vlade zahteven projekt, vodenje Evropske unije pa precej velik izziv. Je pa to seveda tudi priložnost za mnoga zanimiva srečanja, za izmenjavo izkušenj. Torej, ko postaneš predsednik vlade, je to predvsem zagrnjena taka velika odgovornost. Tudi skrb, ne, kaj te vse čaka. Zdaj, pri meni se je to zlilo še z pričakovanjem prvega predsedovanja Evropski uniji. Slovenija kot prva nova država članica bila izbrana za to, da takrat vodi tako svet Evropske unije kot tudi Evropski svet. In pravzaprav je bila to največja skrb. Jaz sem bil prej minister v več vladah, vedel sem, kaj je to vlada, kaj je to vladanje.
smo pa bili sveži v Evropski uniji in voditi Evropsko unijo, to pa se mi je zdelo nekaj, kar je zelo veliko. Zdaj, kasneje se je izkazalo, da je to za državo tudi velika priložnost. To je čas, ko brez kakega večjega problema lahko dobiš termin in srečaš angleško kraljico, ameriškega predsednika, kitajskega predsednika, savdskega kralja, japonskega cesarja. Skratka, vsa vrata so bila odprta in v tistem času, ko je Slovenija prvič predsedovala, smo to zelo dobro izkoristili, ker je bil to še čas, ko se je sicer že končevala ta zlata doba Evropske unije, ampak vendarle je bil še optimizem na višku in meni se je zdelo najpomembnejše v tistem prvem predsedovanju leta 2008, da smo dokazali, da nova država članica, in to ne največja, zmore. Zdaj, če pa hočete en tak konkreten detalj, je pa to dejstvo, da smo bili verjetno prva, pa mogoče do danes celo edina država članica, ki je načrtovala strošek za predsedovanje, mislim, da 60 milijonov, porabili smo pa samo 55. Običajno države gredo predvsej preko tega proračuna. Torej, drugo predsedovanje Evropske unije je bilo deloma lažje, zato ker je takrat Unija že imela po Lizbonski pogodbi stalnega predsednika Evropskega sveta, vendar pa je bil to čas covida, je bil to čas po Brexitu, je bil to čas po veliki migrantski krizi, je bil to čas tik pred vojno v Ukrajini. Situacija je bila izjemno napeta, razpoloženje je bilo daleč od tistega leta 2008. Vse je bilo nervozno od komisije do uradništva in je bilo to težko obdobje. Težko obdobje. Torej, ko sem jaz ob robu vrha v Versailles, tam takih 10 dni po izbruhu te polne agresije na Ukrajino predlagal, da bi sestavili močno delegacijo, evropsko delegacijo in odšli v Kijev. In ponekod je bilo kar zanimanja. Jaz sem pričakoval, da nas bo šlo kakih 10-15, bilo to zelo močno sporočilo, ključno z predsedujočim. Ampak pri največjih državah je bilo najmanj interesa, tam so še vedno živeli v prepričanju, da bo pač rusko vojsko Ukrajino zasedla in potem se bo treba, kot je dejal nemški kancler Scholz, prilagoditi situaciji. Zdaj, ko je bilo jasno, da mi potujemo, ker prej niti niso verjeli, tisti, ki so vedeli, govorimo o ključnih ljudeh v evropskih institucijah, so se začeli klici, ne odhajajte, to je preveč nevarno, skratka, zdelo se mi je, da je to nekaj pač izven realnosti, še v tem smo bili na vlaku, občasno je signal deloval, so pač deževali klici kolegov, ne gremo nazaj, jaz sem rekel, pač vlak težko obrne na progi, še posebej v tej situaciji. Tako na koncu smo šli samo 3 oziroma 4, če štejemo oba Poljaka in učinek je bil manjši, kot bi bil, če bi bil tam tudi kdo od predsednikov evropskih institucij. Kljub temu pa izjemno velik, ker se je pač takrat je svet nekako spoznal, da Ukrajina se brani, da Kijev ni tik pred propadom. In tisto, kar se mi je zdelo daleč najbolj tragikomično v tej situaciji, so bili novinarski zapisi, če že sploh nismo šli v Kijev, ampak da smo bili nekje na Poljskem, pa da je bila to vse kulisa. Kljub temu, da potem, ko smo končali uradne pogovore, je bila tam novinarska konferenca, ki so jo prenašale številne svetovne televizije, seveda razen v Sloveniji je bilo to potem predvajano z nekimi skopimi posnetki, pa še tisto z veliko zamudo. Torej, dom je prostor, kjer človek išče harmonijo,
In če jo najde, potem je to tudi pribežališče pred vsem tistim, kar prinaša življenje, pa ni vedno prijazno. Zdaj, če hočeš doma imeti harmonijo, potem tisto, kar se dogaja čez dan, ni priporočljivo nositi domov. Je pa zelo težko pustiti vse doma, vse pač izven doma in zdaj pravi odgovor na ta izziv je neko ravnovesje. Na vsaki je pač kdaj je prišel domov iz velikega hrupa, pa ga je doma čakal še večji hrup z malimi otroci in tako naprej, ve, da v hipu pozabiš na vse tisto, kar se je dogajalo prej in se koncentriraš na živžav in na vrvež in na vse tisto, kar moraš pač v družini urejati. Tukaj ob hiši je malo nogometno igrišče in velikokrat, ko sem prišel domov, pa je bilo še svetlo, sta me že čakala z nogometno žogo in recimo, da je bil to najhitrejši preklop iz travm politike v neko domačo nirvano. No, družina je zelo trpela v času sodnih procesov in zapora, ne samo zapora, ampak recimo ta sodna farsa Patria se je vlekla več kot 10 let. In nemogoče je, recimo, da družina ne bila prizadeta, ko so me poslali v zapor. Jakob ni bil star niti 1 leto. In tiste obiski potem, ki so bili, so pustili posledice, vsaj nekaj časa, še posebej na Črtomirju, ki se je že zavedal, da je nekdo grobo posegel v našo harmonijo in jo raztrgal. No, naša družina ni klasična, glede na to, da ima tudi žena težak poklic in je pač potrebno veliko usklajevanja in predvsem veliko pomoči starih staršev, zdaj predvsem babice, zato da stvari funkcionirajo in mislim, da smo kar našli neko ravnovesje. Imam tudi sina in hčerko iz prve zveze. Se zelo dobro razumemo. Zdaj tako Žan kot Nika imata tudi že svoje otroke, tako da imam tudi 3 vnukice in 1 vnuka. In ko se dobimo, sicer so to redke priložnosti, je to res tak pravi živžav, ki si ga človek samo želi. Zdaj otroci naučijo starše veliko stvari, predvsem potrpežljivosti, pa tudi vztrajnosti. In vztrajnost je nekaj, kar jaz skušam naučiti tudi svoje otroke. Predvsem pa to, da če nekaj poskusiš, pa ti ne uspe, da to še ni poraz, ampak da je to šola. Moraš poskusiti znova ali pa poskusiti nekoliko drugače. In če vztrajaš in si tega želiš, ti bo uspelo. Zdaj, če bi se moral odločiti o tem, da zapustim eno sporočilo družini ali pa potomcem, potem bi rekel, da ni enega sporočila. Da pa moraš vztrajati na svoji poti in to je tisto, kar v življenju šteje. Ko sem nekega poletnega dne, ko smo se vračali iz Triglava, srečal Urško, mislim, da je bilo to nekaj najlepšega v mojem življenju. Zdaj tukaj pod Vršaci se pravzaprav srečujemo vsi, ki nas karkoli povezuje. Družina, prijatelji, sorodniki, kolegi in kolegice iz stranke na naših letnih taborih. Če bi iskal kako besedo, ki je taka povezovalna v mojem življenju, so to hribi, gore, Trenta, doline pod Triglavom. Zdaj gore so tisti del planeta, ki je najbližje nebesu. In velikokrat, ko prideš na vrh gore po
kakšni zahtevni plezariji se skoraj dejansko počutiš v nebesih. Gore je tudi mesto, kraj, kjer človek sreča samega sebe. Še posebej, recimo, če gre na kako plezalno turo ali pa na kak vzpon sam. In je to čas refleksije, ko se spomniš stvari, ki se jih v dolini nikoli ne bi, in ko se nekateri dogodki razvrstijo po pomembnosti. Zdaj gore je nekaj, kar te v bistvu potegne stran od politike, pomaga, da razčistiš glavo in več gora je v neki sezoni, bolj čiste so misli. Zdaj tisti samoti zaporniške celice na Metelkovi poleti 88, ko sem pač preživel na podlagi spominov in sanj, takrat sem naredil nekaj načrtov. Takrat se človek spomni stvari, ki so dejansko vredne, in tiste, ki so pač manj vredne, pozabi oziroma sploh pridejo naokoli po spominu. In recimo takrat se mi je zdelo, če pridem še kdaj ven, moram zagotovo ponoviti severozahodni raz Jalovca, kar je ena taka krasna plezarija, ali pa direktno v Špiku. Tako da nekaj od tega me še čaka. Če govorimo tudi o alpinizmu, ne samo o občasnih vzponih na Triglo ali pa na kakšno drugo goro, je to v določeni meri tudi način življenja. Vsak, ki se je pač resno poskusil v alpinizmu, mislim, tudi na ljubitelje, ne samo tiste, ki pač osvajajo 8000 v Himalaji, ve, da je pomembno oboje. Pomembna je pot, pomembno je pa tudi, da dosežeš cilj takrat, ko je to mogoče. Naučiš pa se seveda, da doseganje cilja za vsako ceno pomeni to, da slej ko prej nekaj ostane sredi poti. Zdaj pravijo, da lahko je biti dober alpinist, težko pa je biti star alpinist. Dejstvo je, da moraš vedeti, da je potrebno vztrajati, in moraš vedeti, da je potrebno odnehati. In da v gorah človek postane ponižen. Zave se, da ni on tisti, ki ima vse v rokah, da so sile, ki so daleč nad njim. In to je tudi dobra lekcija za življenje. Nekaj je zapisano, da nič bolj ne združi dva človeka kot skupna plezarija, še posebej v kakšni bolj zahtevni steni. In poznam mnogo primerov, ko se ljudje niso poznali prej, so šli na neko turo in se vrnili kot prijatelji za celo življenje. Sredi 90. let prejšnjega stoletja smo tukaj v dolini Soče začeli organizirati naše poletne tabore. Na začetku nas je bilo zgolj peščica. Danes prihaja sem že vnuki tistih, ki so se spoznali takrat na tistih prvih taborih. Je pa kljub temu, da so bili to taki skromni začetki, spomin na tista prva druženja pa zelo lep. In bile so debate, ki so se začele tako zgodaj zvečer, trajale celo noč tam do jutra. Zdaj tistim z boljšo kondicijo smo šli potem na kako turo ali plezati, tisti starejši pa so šli spat. Obzorja so vedno širše od tega, kar lahko vidimo, in tudi lahko plezaš vsak dan, celo življenje, nikoli ne boš mogel preplezati vseh sten in vseh vrhov. Zato časoma spoznaš, da je potrebno izbirati tiste najlepše, ki jih poznaš.